Bližamo se zadnjim 40 km, medtem so bili ostali, ki so bili v begu, torej petirica, ujeti. Spredaj sta torej ostala samo še Moran Fermulen in pa Marko Pavlič. Medtem vidimo, kako je Matej Mohorič med vozili, vrača se nazaj v glavnino. Matej Mohorič bi bil lahko tudi nevaren v zaključku današnje etape, takšni profili mu gotovo ustrezajo. Prav gotovo, spet nekaj dežnih kapel, sicer na kameri od, na helikopterju, torej je nekaj težkih oblakov ali pa manjših neviht nad tem delom Štajerske. Ja, Mateju Mohoriču bi današnja etapa morala ustrezati na papirju. Vprašanje je seveda, kakšno taktiko bodo obrali, o tem nihče ni govoril na glas pred startom etape. Včasih je tudi odvisno seveda potem, kaj se zgodi na dirki, ne? Kako so utrujeni kolesarji, kako se počutijo sprinterji in lahko se potem tudi taktika prilagodi. Ampak v primeru seveda, da bi šlo zares, zares, ne? Čez Jeruzalem potem seveda, bi Matej Mohorič moral biti zraven in v primeru, da ne bi bilo zraven najboljših sprinterjev, kar pa bo težko brez Luke Mezgeca, ne? Speljati, potem seveda bi bil lahko tudi v današnji etapi Matej zelo visoko, sicer pa vsakem primeru, kot je rekel že pred dnevi, ta dirka mu služi kot zadnja priprava pred dirko po Franciji, torej na nek način po dolgem bloku treninga Muratinci. Tudi tule je kar veselo. Kolesarski klub tudi imajo. Seveda dirka po Sloveniji, pa predvsem uspehi naših kolesarjev skrbijo tudi za to, da je podmladka v tem športu veliko, da nas tudi za prihodnost ne skrbi. Skratka, slovensko kolesarstvo v zadnjih letih doživlja pravi razcvet. To so časi, v katerih smo lahko samo sanjali. Ja, in tudi kolesarski turizem. Ne? Poslušal sem teh kraj, pot, na poti do Ormoža, sem poslušal tudi o tej dravski kolesarski poti, ki poteka pravzaprav po celotni trasi reke, oziroma po celotnem toku reke Drave, seveda lep del tudi v Sloveniji. In tudi v tem turističnem segmentu kolesarstva je napredek očiten, v zadnjih letih je res več in več kolesarjev, oziroma ljudi na kolesih, ne, tudi ne samo kot tekmovalno ali pa turistično, tudi v nekem smislu trajnostne mobilnosti, kar ne zadnje vidimo tudi po mestih, res vse več ljudi se vozi s kolesom. Drugo etapo spremljamo, lepo vreme za zdaj, sicer nekaj nevihtnih oblakov v daljavi, spredaj pa dva, Moran Fermulen iz Avstrije in slovenski kolesar Marko Pavlič, ki imata nekaj več kot minuto prednosti pred zasledovalci. Zdaj očaka kar nekaj kilometrov ravninske vožnje, torej po ravnini, potem pa se bo začel zaključek spet z nekoliko več razgibane trase, tudi z zadnjim gorskim ciljem na današnji etapi z vzponom na Jeruzalem, ko bodo že v tistem zaključnem krogu, namreč kolesari bodo danes podobno kot včeraj najprej enkrat prečkali ciljno črto in potem opravili še približno 25 km dolg krog čez Gorice, da bodo prišli nazaj v Ormož, kjer bodo končni cilj. Ja, natančno 26 km in 100 metrov. Na čelu sedaj tudi eden od kolesarjev Bahrain Vitoriusa. Že pred tem sem želel dejati, da je Demarki prišel nazaj, torej je bil tempo dovolj zmeren, da Demarki potem, ko je opravljal delo v prvih 100 kilometrih, ni odpadel čez Haloze in sedaj je tudi tamle za Hamiltonom na tretjem mestu. Vodilna dvojica pa še vedno ima lepo prednost. Seveda vprašanje, koliko sape imajo še ostalo. Ja, zdaj se kolesari vozijo po tej glavni cesti od Ptuja proti Ormožu in tudi tu je bilo že dopoldne opaziti kar veliko zastav, okrasnih elementov, skratka, tudi ljudje tule ob trasi so se pripravili na prihod dirke po Sloveniji. Tule spredaj oba ubežnika, Fermulen in Pavlič, ki bežita že dolgo, dolgo, najprej še s petirico ostalih kolesarjev, na koncu pa sama in bomo videli, kako dolgo bo trajal njun beg. Minuta in sekunda po podatkih, ki jih vidimo, prednosti za oba ubežnika. Gorišnica za ubežnika, potem tule desno proti Ormožu, potem mimo Svete Nedelje tudi do samega cilja, ki so ga že večkrat omenjala. To je velika prednost, da kolesari lahko seveda si ogledajo cilj v pravi smeri. Ne?
ko takole narediš zaključni krok, je seveda to predvsem za sprinterske ekipe izjemno, izjemno pomembno. Lahko ocenijo tudi ovinke, naklone, veter ne na zadnje in vse ostalo v situaciji, kot bo jih čaka potem na cilju, kajti ko stojijo ograje na cilju in te stojijo še denimo od desetih do poldne, je mnogokrat drugače od tistega, kar sicer poznaš ali pa si pogledaš na kakšnih aplikacijah. Kadar smo lahko videli. Glavnina, ki prav tako prihaja sem v ta, na isto mesto. Ja, zdaj vidimo 610 metrov na cesti, približno zaostaja glavnina za čelom dirke, kjer sta Vermeulen in Pavlič. Oba v skupnem seštevku zaostajata 10 sekund. Ampak, kot vse kaže, Njunbek, tako kot smo lahko pričakovali, ne bo uspel. Vse bomo torej videli pravzaprav na vzponu na Jeruzalem. Tam bomo videli selekcijo, videli bomo, kdo bo najmočnejši spredaj, kakšna bo taktika najmočnejših ekip, kdo bo lahko sledil tempu. Skratka, dobili bomo odgovor na vsa vprašanja prav v tistih zadnjem krogu, ko se bodo od Ormoža podali proti Jeruzalemu. Zdaj smo že zelo blizu, to je spet so posnetki iz Gorišnice, Dominkova domačija, 300 let stara panonska hiša. O, slavno to streho. Ja, spremenjena seveda v muzej na prostem, tako da si je moč tudi